Gledalke in gledalci, obiskovalci kinematografov, lepo pozdravljeni. V nocojšnji oddaji Kinomanija boste na svoj račun prišli predvsem tistim, ki niste obupali nad slovenskim filmom. Po nekaj sušnih letih je namreč nad slovensko filmsko distribucijo posijalo sonce. Dokaz je tudi sestava nocojšnjega filmskega repertoarja, saj bomo pod drobnogled vzeli filme, okoli katerih se trenutno dviguje največ prahu. In to upravičeno. Imajo namreč dobro vsebino, za spremembo lahkotno in neprisiljeno igro in celo malo bolj optimistične barve. Pa za začetek hit leta 2004-2005. Novi up slovenskega filma. Svež veter, ki bo kmalu zavel tudi v kinematografih. Ideja za film je prišla v mojo glavo, ko sem bil 16 let star nekako, kot mulc, ko sem v srednjo šolo hodil, ne, in ko sem spremljal vse te stvari, ki so se dogajale, ne, kot nek underground v Kranju. Ne. Jaz sem Adija poznal, že odprej, prek enega prijatelja, Okorna sem pa tudi poznal. Ne. In jaz enkrat Maretu rečem, pizda, dajmo posneti en film, stari. Ker je Podgoršek poznal Okorna, Okoren je imel kamero in smo se kamulci dobili. V nekem baru, ki zahajajo lokalni pijančki. In to so bili oni časi, ko so bili popularni filmi tipa Snatch, pa Lock, Stock and Two Smoking Barrels. In se usedemo in jaz rečem Adi, da zdaj povej, ne, in on začne, ja, a veš, vse bi se tako začel, ko ta nek mafic Frank govori, ne, in govori, in kao to je v bistvu konc filma, in ona reče na konc, koji kurac ste vi, in pokaže te glavne 4 igralce. In meni se je to zdelo ful dobra ideja, pač, da se film začne s koncem. Sama Adi pa Okorna se pa nista marala. Len je, človek je len in se mu ne da kakšne stvari pač realizirati do konca in zato zmeraj najde nekatere ljudi, ki bojo z njim realizirali. In v tem primeru so bile to Mare pa jaz, ne. No, v glavnem, te cajt pa začnija mi da klein, ker s filmom, koliko cajt... Začnija mi da, ker s filmom, ja. Koliko cajt ste ga rabili, ste ga posneli? Ta film je rabil vse skupaj, ne 3,5 leta. Zdaj mi se ve točen 11. da, točen 11. Točen 11. da, tu 18. august, ne, 2001 smo mi začeli, smo se prvič usedali jaz, Mare, pa Adi, da bomo napisali scenarij, ne. 7 mesecev, ko smo pisali ta scenarij, je bilo pa to groza. Tako v eni sobi 3x3 metre smo sedeli, mislim, da so bile roza stene. In potem smo se kregali, kdo bo pisal za računalnikom, kdo bo tam ležal, pa nič delal. A veš, ko sediš v sobi in pišeš s 3 ljudmi 6 ur, skoraj vsak dan. Je bila fora pač, da je Okoren delal v Big Bangu do, ne vem, 8 zvečer. Mislim, da je zaradi tega delal prav, ne? Da se je šparal cash, da je kupil tisto Sonyjevo kamero za $1 milijon. Ne? In pa, ko je Okoren prišel Kadi, da bomo pisali scenarij, je to prvo 1 uro težil, da mu nekaj da za jesti, ne, pa 1 uro še spal, pa smo pa šele začeli. Pa se pa malo zbudil, pa je začel težiti. Čez 2 ure se pa nama zadnja ni dal več. Pa smo se kregali, pa poje Adi ni hotel v enem trenutku delati, pa Maretu se ni dal, pa poje Maretu, ki se ne da, začne bedarije govoriti. Ki si bil pa do zdaj zadnje 2 uri, ne, ko sem midva delala, on je pa kar na silo zdaj svojim foram hotel noter, ne, in smo se pač počeli in tako je bilo vsak dan. In pač tako smo se skregali ene 140krat, dokler pač nisem jaz v enem trenutku Adiju zažgal kaktus, ne. Jaz sem kaktus ta dobu zadaril. Mislim, da a sem ga pa dobil kar tako od mamice, no. Se ne vem, ne spomnim se čistočen. Mi ga je Okoren zažgal. In rekel, kle namo več pisal, ven, fuck off, nekaj. In pa sem jaz popizdil, prav, jaz tudi največ tega pisal, jebite si vsi mater, vse sam jaz delam, tako, ker sem pa govoril še cel film, vse sam jaz delam. Okoren naj bi bil ta snemalc oziroma režiser, ker je imel tudi on svojo kamero, Podgoršek naj bi bil isto režiser, jaz bi pa igral, ne, ker je bila pa pač to moja želja že takrat od tiste ideje naprej, ne. In pa je kao rekel Adi, ne, ta film moramo posneti, ker to je tako moja prihodnost. In pa, ne vem, jaz sem rekel, ne, namo posneli, take komedije smo si govorili, čeprav smo vsi vedeli, da bomo to do konca naredili, ne, kao. Ampak to ni bilo dosti, ne, valjda bi jaz moral imeti še eno funkcijo in to ne bi bilo delo iskanja sponzorjev in tako naprej. Mislim, najbolj shitty job, kar se ga kdorkoli lahko predstavlja, ne. Če smo mu dali odgovornost, je velikrat ni izpelo do konca, ne. In valjda, da nisem tudi enega pisma poslal enemu sponzorju, ker se mi pa to res ni dal. Sploh pa ne za ston.
In pa vidimo tam v premieri, kao not, da se lahko prijavi na pokaži jezik šolo, ne. In kao zdaj mi, ful dober. In tam piše not sinopsis, se pravi okvirno zgodbo filma, pa en prizor. In kao mi bo dale prizor prav posneta, ne. Kao mi moramo zdaj posnet prizor in mi gremo in postavimo prizor. Pusti me. Prežamo, no, ne. Hej, koji kurac. Ne, čakaj! Tala dva zdaj. Ko boste zabita, ona bi upadla po hubu. Fora je bila, ko mu še danes avtokras, pa sem malo vadila. Kva če bi vidva kretena šla neki zesti skat? Jaz sem že jedel. Lahko gremo pa do sosede, stari, kola. Pa jo vprašava, če ima kaj jajc. Ne, da pojte raj do Franka, pa mu rečete, da nam posod par jajc za kakšen teden, ki jih ful nujen Hitler raba. Kaj zdaj, me je sram, da sem ga posnel, ne. To nisem jaz režiral, to je Mare. Pa ti tako gor pogledaš, pa tako, pa se pa spomniš, pa tako, veš, tako zaviješ z očmi. Kmet, pa sam zapreš. Ko smo mi napisali scenarij, smo bili v roku enega tedna kar sprejeti tja med veliki filmski ustvarjalci. No, je bilo kar wow, pa možemo mi to. Problemi nastanejo pri vseh takih zadevah, kot razni pirotehnični efekti, že deži, sneženja. Prvo pravilo, ki te naučijo, je to, da ti, ko pišeš scenarij, moraš vedno razmišljati, ali je to sploh možnost z denarjem narediti. Problemi nastanejo z raznimi eksotičnimi lokacijami, ne vem, Puščava, severni tečaj, na jadrnici sredi odprtega morja. Pištol, v bistvu nobenih, ne vem, enih razbijanj, avtomobili, karkoli potovanj. V bistvu sploh nismo imeli denarja, da bi posneli ta film. Po moje smo bili, vsem smo bili po moje tam ful všeč, ker smo bili taki utrgani, pa skozi smo bili mi odločni, da mimo pa posneli film zdaj, ne. Je pa res, da so me tisto leto, ko sem predaval zelo glasilke bolele, ker sem mogel preglasiti 3 ljudi, ne samo enega, recimo, ne. Po koncu, ko sem jaz jih prosil, a bi vi napisali kakšno dobro stvar za nas, je MB ni hotel dati roke v ogenj za nas. Je šlo pač za slovensko verzijo pač filma Snatch, ne. Ja, Koren je bil čisto na Guy Ritchie, jaz pa tudi. Se mi zdel, da bo zelo problematičen posnet nek film. Še en tak film. Ja, še en tak film in čist brez denarja, ne. Če bi prišli do mene neki taki mladi, pa mularija, pa to, jaz bi takoj napisal s hvalospeve jim, zato ker kaj. Tudi če mladi kaj zajebejo, še zmer so mladi, pa so si prvošali, da zajebejo. Po drugi strani sem pa mislil, jaz tem mladeničem prvošam na dobro usodo, ne? Ker ta Ritchie, ki je posnel original, se je poročal z eno najbogatejših žensk na svetu. In sem mislil, te 3 fante bo mogoče spet doleti kaj tazga, ne. Ja. Čeprav so nam vsi govorili, da je to dosti težko, ne. Težko, mi bomo zdaj kamero razvalili, čez 1 let bomo že najjači na sceni, v kinu, vsi bojo hodili v kino, razturili bomo, pičke bomo imeli. Ker film pa poje dekleta pridejo in tudi bogatašice pridejo mest. Tako da sem jim vsem toplo priporočil film, fantje, delajte film. Tam spoznali še te ljudi in dejansko vidiš, da se niso to neki ljudje zdaj, da dol padaš. To so isti bedaki, kot smo mi v končni fazi. Pardon. Mi smo dali scenarij Đurotu, zraven smo dali še Belo Grliču, ki je bil zraven, a bi vidva igrala v našem filmu. Ene smo imeli v mislih, sam pa na koncu niso obnesli, a ne? Tini G. Ja, Tini G smo dali smo Katarini čas, ko ona bi bila v redu, ne, ona bi mogla igrati Barbie. Če gledaš dokumentarne oddaje ali pa gledaš filme, a ne, filmi imajo audicije, a ne. Rabiš igralce, a ne. V glavnem, pa je bila audicija, ne, to je zdaj glavna stvar. Ker večina igralcev je bila že vnaprej izbrana za ta film, ne, to je bila pa taka fake audicija, ne, ker so rabili samo še eno bejbo, ne. Po mojem smo imeli audicijo ful zjutraj, kakor se jaz spomnim. Ja, pizda, ja, ob 7 zjutraj. A res? Kako je to možen? Ampak folk je prišel, a ne. To je bilo najlepše. Prejem te ubijam. Slišal! Prejem te ubijam. Fora je bilo to, da smo dali plakate naokoli, ne. Mi je prinesel en dan 50 plakatov in rekel, pojdi lepati po Kranju, po Ljubljani. Mislim, spet sem dobil shitty job, ne. In kao zdaj mi dobivamo maile, kao wannabe igralcev. Ja. Se poznava, drugače mislim, mogel bi me poznati.
vse toliko profi izgledalo, da je bilo to neverjetno. 100 stolov, ne, pa mi 3 kao režiserji. No zdaj pa to nared, no zdaj pa nared. Mislim, kot tisti hollywoodski veliki režiserji, no dajte nam pokazati, kaj vi zmorete. Iz buklinca Svetnevice Bradevička, to odstraniš. Delaj se piščanca, pa ne vem kva, ne. Imaš možnost to narediti, ne. Sam prav, da bi jih pa rugali, pa mislim, da jih nismo. No, še enkrat. Zavesem odgrnem. Se ona je po mojem igrala v Franku v naročju, prav ponovali smo Frank Beach. Če ne bi bil poročen, bi kuril, z veseljem, ki je dol dal. Meni je bil un Buda, mi je bil všeč, ki je bil tako flegmatik. Ok, samo. Ta se je videla v Budi, ne, neka pička se je videla v Budi. To so odzun informacije narobne, samo ženske like. A ja, sam ženska? Ja. Do nekaterih ljudi, ki so bili pa res dobri, Bračič, pa te... Ti zaskreten, dvaj! A sem jaz skriv, pizdo? Ja, ti skriv, ja! Ko se kva? Kaj si ga ustrelil? Cela komedija. Do recimo Sušnika, ne, uno ogromno stvarno odru, ne, kaj je prišel, pa sploh ni vedel, kam je prišel po moje, pa sploh ni vedel, kva mora delati. A res, ja. Pa jaz sem ga ugoval, ne, zdaj se pa spomniš. Zdaj sem roko. Glej, prva sva. Papa, ne? Koran je bil moj sošolc in je on pisal pač ta scenarij, ki je meni že poznal pa vse. Si je on kar zamislil, da bi to vlogo kar nekako tako naredil po meni, no. Buda pa Bučan sta ena in ista oseba. Ti bi prišel Erco japonsko robo s Turčijo v Slovenijo, da je lahko pelal v Anglijo. Tako da sem na audiciji sem po moje sam povedal tako nekako. Stari, kva če bi tega tipa raje dol butnil. In pa tako gore, ja, ful dobra audicija narejena, to bo se loga. Jaz sem vštopil v Korna, ko sem se vračal z faksa, on isto je nahodil še na faks. Pa sem se pa v avto pogovarjal, prav, da je napisal scenarij, da je zdaj film posnel ful hud, ovo, ono, gor, dol. Pa je rekel, pismo ti bil primeren, kao, boš prišel na audicijo, sem rekel, bom prišel. Miki, Ortič, mali, on bo tudi igral v Tu pa tam 3. Ortič je taka ena bila vloga, ki je nekako, lahko bi rekel, skoraj avtentična, kao navijam za Crna zvezda in vse to. Adi pa Mare sta bila malo proti temu, da bo on noter igral, ne. Iskreno povedan, je bil Ortič na začetku kul samo v Kornu. Meni ni bil všeč, zaradi tega, ker se mi zdel, ne vem, no, ni mi bil vizualno privlačen, no, tako veliko glavo sem imel, ne. Ampak to je bil sam prvi vtis, ne, pa si izkazal, da je Joe Pesci. Pa smo pa rekli Miki v enem trenutku, da ti zdaj kao se delaj, da avto prodajaš, ne. Avto. Pogledajte ga se strani, vidite kako, pogledajte pa cvetlovi. Vidite kakšno luknico, gubico, nič, to je vse ravno plek. Naprimer podbijači. Podbijači, vsako razbito avto, to so skrivljeni luft, vidite, za prst nima lufta. Je res dobro prodal avto, ne. To nas je pa prepričal, pa tudi Mareta pa Adija, da je kul, ne. Mile voli disko, mile voli disko. Tudi spomnim se starega dobrega Tonija, ne, ker smo bili pa vsi proti zato, ker je bil AGRFT, ne. Ga vrgu nazaj. A pa še! Pač nisem maral tega predsodka, ki po moje ful neupravičen pri nas v Sloveniji. Meni je bil najslabši od vseh igralcev nasploh noter, ne. Ampak sam z tega razloga, ker ima preveč pravilno slovenščino in preveč je naučen igranja. On je bil pa še najbolj jezen na to, da sem bil jaz iz AGRFT-ja, zaradi tega, ker on ima pa res ful proti neki tej uveljavljeni filmski srenji. Se pravi, kriv ni on. Kriva je šola, ki ga je to naučila. In zaradi tega je bilo takoj AGRFT, filmski sklad, kinoteka, to so naši največji sovražniki in to ni ti govoriš knjižna slovenščina. Smo rekli, ne, to pa je začel, pa bo začel. Ja, vidiš, to ne moreš tako. Ti si meni vzel glas, zdaj si bil še gostoval, ko? Dobro izgledala, ne, imela je vse potrebne stvari, ki jih Barbie mora imeti. Jaz sem prišel ven kao pogledat, koliko igralcev je in samo ona mi v oči padla.
res mi je bila všeč. Ne? Najraje te imam vse naredila zate, ti pa tako, že 2 leti težim, a lahko nehaš temu poslu. Saj igrati ni znala po vse te scene, a ne, sam smo rekli, saj prav veliko vloge nima, a ne, sam v vsakem filmu mora biti ena huda pička, a ne, tako da je bila tudi to našma, a ne. Predstavljaj si. Najboljša frendica, krati tipa. Ga nimam. Cool. Ti boš igrala. Pizda, ja, vsi smo drkali na njo. Na Barbie smo vsi drkali. Priznam. Sem kar imela feeling že na audiciji, da me je vzeli. Prva vaja. Spal sem pri odprtih vratih. Kako splah na vratih zaspal? Zblojen sem bil, pa sem zaspal pri vratih. Kmet, za biti cesta spobu! To smo bili pa katastrofalni na vajah, res. To priznam, sam so bile pa tudi vaje tisto od 7:30 zvečer naprej po korene skozi sikov, pa nismo imeli pojma sploh, kako naj vaja poteka, ne. Najče fora kao, vsi smo mislili, da je film tako, priješ v kepa, posnamaš, pa tako prav koren vaje, kot je v vaje pismo, saj, ne vem, nismo šoli. Pa je Bučan malo risal po tabli, v korna neumenga, Adi je probal vaditi s tem, da še ponovati po enem jointu več ni šlo. Tako noben je imel pojma, kako naj izgovarja, kaj, v koren sem sam za glavo držal. Ko smo mi šli dam, jest pa Adi pa Marek, ko smo se za glavo držali, pa ne, to je ta Toni Zihnau igral. Včeraj sem dobil 100.000 mark, zbral sem jih pod posto in danes jih ni več. Keša ni več. Pa Adi šel, ne, stran od Mareta pa mene. Stari, kva ti misliš, Adi lahko igra tega, pizde? Forgot the line. In mi je bilo pa všeč, da so se pa oni 4 dobivali, pa neki pohali tam. To mi je bilo kul, ne. Za Mare bo pa povedal, koliko mi je bilo všeč. Je pa sferil hlele travo. Te puno, kar si glika rekel. Je pa sferil hlele travo. Ej, staš, ti kar počas, vse se nam sploh ne mudi. Pa smo se pa naučili, pa smo poznali, pa je bilo kul. Čeprav še kar smo blesteli. In največji problem, ki sem ga pa jaz videl kao pri teh vajah, je, da smo preveč maltretirali igralce. Prekiniti bi jih mogli ravno na višku. Se pravi, ko bi oni že rekli, zdaj pa vem, kako moram, bi mogli reči, ne, stop, zdaj pa ne boš več tega zaigral. To boš zaigral na snemanju boš zaigral, ne. Če se vrnemo k tistemu vprašanju, ko smo film naredili, Ja. da smo še zmer tam. V glavnem začeli smo pa snemati septembra, ne 1. septembra 2002. Strokovni sodelavec Boris Dolenc. To pa tako zamenjala, ne? Ja. Pa ostane gor, ta ospa pri na vrsto. Ne subjektivni pogled, ampak samo... Lahko posnamaš iz tele unke, jaz sam rečem, pizde me psikira. In potem, da razložim, kako poteka tak snemanje, kjer ni denarja, kjer so vsi prostovoljno tam, kjer je hrana vsak dan ista. Na začetku je bilo ful dober, ker vsi smo bili nekaj navdušeni, ful dobra zgodba, film, zabavanje je bilo nulo, v bistvu preveč zabavan. Akcija! Go, Toni! Go, Toni! Go! Je, Toni! No in pač prve 2 tedna, vsi daj snemamo film, ful dober, prihajajo zjutraj, odhajajo zvečer, 40 članov ekipe na snemanju, nič ti ni jasno, vsi delajo vse, za vsako funkcijo nek človek, tako 14 dni, ne. Polo pa iz dneva oziroma iz tedna v teden, pa iz dneva v dan, kakorkoli obrneš, večja napetost. Ni bilo direktorja, da bi rekel, stari, če ne misliš delati, tf, ne boš dobil keša, nisi mi to in odjebil, tlele bomo drugega najdali. Ni se dal drugega najdeti, zaradi tega, ker je bilo vse free, ker je bilo no budget. A ni snimal? Daj ta mikrofon omakam, no. Daj ga pizda, če ti eno stvar rečemo, da delaj, daj to delaj. Zdaj sam nekaj, nikad. On je straight edgeovc, pomeni človek, ki ne pije alkohola, nikoli ne kadi marihuane, nikoli se ni drogiral, nikoli nič. Sploh ne razumem. Ne, res ne razumem. Vse, to sem poštimal. Vsi sem poštimala. Res ne razumem, kako ne najdeš stvari za delati. Da bi se še s tebe posnela, pa si razložil svojo zgodbo, kako si prišel do tega filma. Mislim, da se mu to pozna v nekaterih stvareh, da dejansko non-stop forsira in da je pritisk, da je nekaj treba narediti. Še. Stari, to je čisto noro. To je pač... Ampak zaradi padca morale, ne, je skozi manj ekipe in zaradi skozi manj ekipe ti posnameš skozi manj na dan, ne. In tako je toliko napetosti, pa sem rekel, ok, daj že posnam to, pa da grem dama, pa da grem naprej, eni faks, eni to. Tudi moja napaka je bila, da nisem dal nobenega dneva frej, ne. Ko je kurat, če sem jaz navajen delati, bojo tudi vsi ostali wrong. To ni tako cool, ne. Zaradi tega smo mogli nekako potrpeti eni do druge, ne. In mislim, da v Korenu včasih ni znal potrpeti, ne. Je
bolj znoril in zaradi tega ga mi nismo sploh več resen jemali. Zdaj snemamo najbolj nevarno vrsto morskih hrčkov v Sloveniji. Poglejte, Mitja Okoran. Zdaj sem jaz cinematografer. Ne vem, no, jaz sem bil preveč egoist, pa sem mislil, da vsi živijo za ta film. Na koncu sem videl, da ni tako, ne. Daj, Toni, gremo snimat, no. Daj, Toni, gremo snimat, no, pizda, ne moreš balet vadati zdaj. Sem pa zajebal, Vsak dan je bilo nekaj, ali je en z lučmi nekaj zajebal, pa se Okoran valjda kregal z njemu. Sorry, stari, kaj noti bila? Ni bila tja. Res je bila. Pojdi tja po klešek, ker nisem do noč predstavljal, pa klešek gor, da boš videl. Zelo velikrat je pomitijo bilo, ampak mi je bilo tudi vsem, da je tako bilo, zato ker je bilo konc koncev to njegova, ne. Ne zdaj premikati kleš, no. Nalej. No? Ja, no, tjale je bilo edin kvečem. Meni se je zmer zdelo, da je preveč vse osvetljen, da ni nobenih takih kontrastnih zadev. Ne, gor je bilo, no. 100%. Pa se je gor. Ni, v centr, no, pozornosti. Ene profesionalce smo se lahko delali, ampak nismo bili, no. Sam to, da smo rekel, Dušek je imel zdaj narobe. To je bilo usmerjen gor v center. V bistvu je bila moja naloga bolj mogoče, da sem njemu svoje izkušnje povedal, pa so pa skupaj se odločila, kaj pa kako, ne. Višek je pa največja faca. On pa pride tih, vse naredi, kakšno kmečko parjavo vmes. Tako, zdaj pa še vidiš, kaj posnem, kaj je šel po tolažbo k ženski. Zdaj za Joške prim. To je bilo pa zakon. Vsi so zamujali, skozi bil en dan, en na listi, da se skrega. A ti misliš, da bi mi kam prišli, če se ne bi jaz zdrl? Ja, jaz mislim, da bi se dal. Ne bi se dal. Ja, s tega, ker ti ne znaš se izražati. Ne, je res, da kakšno užalim pa to tako vmes sam. Da mi povej, kako boš njega ukrotil, če se ne boš drl. In valjda na konc 14. oktobra hoče še Okoran, da skočimo v vodnak, ker je največji mraz bil. Folk hodi v bundah, mi pa da se gremo kopati. Priješ ti tja 15. oktobra in ti Okoran reče, da soš pa ti kle sleko kopalke šel čez cel mest z brisačo in potem skočil v umazan vodnjak pri -5. Boš pa si od spodaj sicer podložil ene kartone, kaj ful črepin. Folk ščen odpluva, kovanci, ima vse najbolj ogabne junksi not, neki whatever, pa ne menajo vode, pa nič, vse je tam zelena, sploh ne vidiš do tal. In mi se kao odločimo, da zdaj blokuje eno sceno posnet, kako bojo oni zdaj štirje vsi ven, tako s kovancem prišli gor, ne. 3, 4, zdaj! Daj še enkrat. Tako da svakemu čast, ne vem, kako mu je ratal, ampak tisti dan je Okoran premagal vse. V bistvu vem, kako mu je ratal. Kreten je 6-krat skočil noter pa plaval okrog unga vodnjaka, češ da nam dokaže, ne. Ja daj, kakšno dramatičnost, pizda. Spomnim se Adija zraven, ko se je drl, ko misliš, da si Martin Strel zdaj, ne. Ok, zdaj smo šli 1-1. Dajte pozumati v soundtrack. Aha. A si? Nek si sliš zoom. Aha, vidiš. No, to je Jola. To je pa soundtrack. Da nam kdo mešal, da nam kdo Jola že me soundtrack. Daj povem, kaj je v drogah. Ne smete se drogirati, razen če to ni nujno potrebno. Spet si to povedal. Ja, če je to tvoja fora, sem ti mogel ukradati. Ta film je itak sam po sebi en dober zgled za mladino, da se ne drogira in pač celotna ekipa ni posedovala drog ali kakih drugih substanc. Že med vajanjem smo videli, da droge na ene ljudi vplivajo čist preveč. Ja, jaz, ki sem orang na Cayenne, imam zelo slabo artikulacijo. Po moje se ni kaj preveč skonzumiralo nekih drog, ker bi se jih itak, če se ne bi snimal film, ne. Nič kaj bolj kot tako doma zdaj, ne, pač mi to v real life-u pa to ne. Buda, ki ga že cel življenje poha. Kaj? Kakšne droge? On je lahko normalno funkcioniral, ne. Jaz pa druge, pa to pa si, to nimamo nič skupnega drugače. Majhen se bil Budi podoben, no, kaj ne rečem. Ampak Adi ne. Jaz vem, da jaz nisem med snemanjem Kidričancev, ker bi me v bistvu to ful spremenili, ne. In jaz prijem in začnem govoriti, kako bojo oni zdaj igrali, kako boš ti tam prišel, Adi, pa to on pa...
Če smo kadili joint, smo kadili joint. V enem trenutku pihne ven travo, pa začne umirati od smeha, ne. In takrat se bo pizdu čist, kao, kva je s tabo, veš, da ni sposoben igrati, kadar si... Trava je bila prepovedana, razen kadar je bila v kadru. Pač veliko prizorov je, kjer so droge prisotne in tukaj je nastal problem, ker... Problem je, da jaz ne kadim tobaka. Jaz pa Bučan sva takoj rekla okorno, da ne bova kadila samega tobaka. In včasih smo mogli biti ob 11. zjutraj pred osnovno šolo že kar pošteno gotovi, ne. Zadeta si lepa ljuda, zadeta si vedno bolj, pašiš mamu v žepu, pašiš mamu v žepu. O, lep je ta svet. Spomnim se in ne spomnim se, ko smo in kader snemali, v katerem je mogel Buda non-stop jointe zvijati. In poje, kaj Buda takole sedel in pohal travo, ne, in mi smo snemali različne kadre in je mogla biti trava skozi različno dolga, ne. In smo Budale to pravo travo uporabili. Zelo takle majhen cofak smo vzeli. In smo bili čisto zadeti že čez pol ure. Prvič preživljaš svoj Jolly! Na faci zabrišemo Mozoli! Še sreča, da je bil zraven Soundmaster Sprecan, ker je včasih dokončal te naše zvitke. Slušalke imel gor in... Ful dober, da tale scenarij, the best. A je dober zvok? Ja, dober, super je, vse se dobro sliši. Mislim, da če bojo gledalci glih toliko zapohani, kot mi, ki smo to počeli, in bo fino, ne. Drugač pa mogoče ne bojo štekali, ker je bilo pa nam res dober, ne, v bistvu, ne. Izbrali smo pa punco, ki je postavila misel vajen tropik, se pravi, da imamo dober okus, ne. Ali pa slab. Enkrat se mi zdi, da je Okorn rekel, da je najtežje snemati porno prizor, ne. In dejansko ga je najtežje snemati, najtežje ga je igrati. Ti lahko igraš ene scene na pol, sam porno prizora pa ne moreš igrati na pol, ne. Z Okornom sva imela sposobnost, da se pač ljudi da prepričati vse, ne, in se jih da prepričati vse, ne. Tudi štum dati na kurac. Kaj jaz sem rekla na začetku, da to ne bo tako. In jaz spomnim, ko je Okorn naja sleko dobesedno, ne. Tukaj sem zadržen, da se raje vsi slečajo, da sem tih, kakor pa, da še naprej težim. Dobili smo se prav igralko, ki smo vsi hoteli videti slečeno, ne. Zato ne je bilo itak vseeno, ne. Smo pač enega tipa mogli imeti, ne, da se ne bi mi tepali, ne, kdo bo ta, ne. Smo pač rekli Tonija, ki je itak najmanj nevaren, ne. Fora je bila to, ne, da je bilo vse malo naroden, ne. Meni mogoče še bolj kaj igralcem. Ne more to vse tri dele skrb držati. Ženska ima samo to, moški ima pa to, pa še to. A ti je bilo narodno, ne? Samo je bilo isto na začetku, ja. Sam so pa je bilo kul, pa ko smo moje tangice gor, pa tako. Čak da jih dam gor. Zdaj boš dal gor, ja, ne snimaj. Barbie se je malo pred snemanjem premislila, ne. Je rekla, jaz pa nam igrala, ker pa ne bi pokazala Joške, pa neki, ne. Ne moram verjeti, da me je pripričal. Sam se me po moje še enkrat lahko. Ja, kako to nadol ti? Jaz sem sam rekel, kako, tako ali kva. In se spomnim, da je naratov najbolj ključen prizor filma, ne. Ki sem jaz dejansko mogel tako nekako z rokam Barbie šlatati, Okorn je rekel, kva delaš? Ja, dobro. Vsi so se zbasali v WC ali pa okoli monitorja, in ženski, in moški, in stari, in mladi, vsi, in gledati, buf oči ven, ne. Čeprav se teh Jošk sploh ni v kinu, ker ne moramo verjeti, kako jih je Storž prijemal, ne. Jaz sem rekel, ne, rabili smo enega tipa, ki ni nevaren, ne, da poriva Adriano, ne. Pa tako nekako, in potem je to Dafne, ki je to Dafne v montaži videla, je rekla, I don't wanna see that, je rekla, noče gledati te mazolaste riti, pa te roke, ki prijemlja Joško, tako neki pizda. In pa je to ven vrgla, čeprav sem jaz jaz bi to dal not, kao, ful cool, če daš Joške not, pa to. Mislim, to je bila ena taka Santa Barbara, cel ta snemanje, ne. Ne vem, kaj veš, ker so bili vsi neobremenjeni z delom, kam meni bil plačan, in pa so vsi mislili, da so prišli pizda v diskač, malo gremo kle pecati pičke, pizda. Ta Okorn je položil Barbie, ne, to dejansko, ne. Skoro več. Ja, te daš me. Dila, prasenec, dila. Vsak režiser bi mogel fukati z glavno igralko. To itak mi je rekel, ne vem kdo mi je rekel, Spretan, da to se more tako narediti, pa sem ga pojel bogov, ne. Jaz sem kriv za vse, ja. To je bilo tako, mi smo snemali v hotelu Krajina, ne, in to je prišlo do momenta, ne, ko smo gledali posnetke in se ona me na ramo naslon,
Tak, kul mi je bil takrat, zbegan je bil, pa ne vem. Je prišla k meni na pasul in pa je bilo, kar je bilo, ne. A veš, to se mi zdi čisto tipično za Okorna. Daj, ti si glavna igralka in se mi zdi ful smiselno, da se spoznaš z režiserjem. Daj, prid k meni na pasul, pa se bo malo pogovorila o vlogi. Mi da so pa še hodila nekaj časa po temu in ona je res dobra, cool bejba. To je bilo samo tisto za trenutek. Ena najbolj cool aferic je bila pač Mare pa tajnica režije, ne. Kako se počutiš? Počutim se zaspano. Revca. Čist revca. Saj v jutro boš. Ne bo jutro, bo še hujš. Jutro bomo do 1:04 zjutraj. Kaj ga je toliko potrl, da ni mogel nič več delati, razen da je za sound mašino. Ej, aloh, Mare, prosim, umakneš. Za mene. Ja. Že 4-krat sem te prosil zdaj. Ne! Mare je čisto odpovedal. Mare pa moje za enem trenutku zaljubil, ne. Nočem, da kaj nesrama ni spade, ampak name ni vplivala, ne. In poje Mare, ta smo dali zato, da smo mu ego dvignili z 2 lezbikam, zraven in se z obema lizal, ne. Upiću si mečku, crno-bijelu mečku, daću curicu da odvezem na picu. Kupio bih ovu, nemam dosta para, uzeo bih je ako daš bez volana. Imam svoj ružičasto plavi. Največji problem od teh vseh bejb je pa predstavljala bivša pička, zdaj bivša od Adija, takrat zdajšnja, ne. Se mi zdi, da me Okoran več omejeval, kot moja ženska, zaradi tega, ker Okoran ni pa team player, ne. Verjetno ni orang nategnil, kva, naj drugega rečem. Ko pa nam je srala po snemanju in smo zaradi nje imeli Adija na 50%, tako bi pa lahko bil na 100%. On si ni mogel prvošiti v tem trenutku, da bi dejansko od enega igralca zahteval, da naj pa zdaj zapusti svoj private life, pa naj se posveti 24 ur na dan filmu, kar je on zahteval in zaradi tega, ker tega od Adija ni dobil, je v bistvu ful krivdno na njega valo s tem, da je pač Okoran to dosti dobro dela, ne. In dejansko smo res vsi mislili, da je takrat bila ful panika s tem, ne. Pa ni bila. Na začetku smo mi planirali, da bomo naredili mi trije svoj film, da bo to naš film, da bomo vsi enakopravni v tem filmu, da bo to izdelek nas treh, ne. Ok, zdaj pa dost. Zdaj pa sam še jaz. Zdaj pa moraš iti, jaz sem slavna oseba. Ker so trije ljudje, ne, se tako ti izpostavlja, veš, kdo bo kaj, ne. To, končno sam. Kar se je skazalo, da tudi to ni funkcioniralo, ker je z Mitjem je bilo zelo naporno tako delati, ne. Njega moraš pustiti, da on vleče, ne, ker on je tisti pes, ki vleče naprej, ne. V bistvu se da na lepši način stvari izvesti, ampak ker pač ni keša zraven, ne moreš nobenega prviti. Meni se to ne bi dal, no, nimam živcev za to, ne vem, mogoče, če bi bil ful masno plačan, bi se mi dal z bičem točno koliko folk naj gre in naj se postavlja pred kamero in naj čaka in naj čaka. Jeza je bila, skozi. Sovražili smo se, skozi. Pa smo pa film posneli. In takrat se je vse šele dobro začelo. In potem, ko se vse to končalo, se je moral še kaj snemati, dodatno je bilo že to težko dobiti in ko se vse to zapakiralo, nas je itak več ali manj bolel kurac, kva bo, če bo v kinu, cool, bo sem, težka da bo. On je pa pol moral, se pravi, montaže, zvoka in pa zadnji trenutek, ko smo pa res vedeli, da bo v kinu, se je pa kar vsak mu po moje vrnila malo želja, ni nam bilo težko iti sinhronizirati zvok, pa nič. In tako smo v mišljenju, da bomo mi cel film sinhronizirali, sploh odjebali sound in montirali sliko, kakor se nam je pa zazdel. Potem pa smo prišli v sound studio. S filmom je bilo narobe prav vse, ne. Mislim, kar se zvočnega dela tiče, recimo 50% filma manjka praktično v zvoku. Spretan se spomnim, je celo atmosfere v zvoku posnel, ne. Sem ali kaj? A smo snemali atmosfere prvi dan ali kaj? Če prvi dan je bil tonc, pa je bilo itak vsa ekipa zadeta. Ne vem, jaz kakor vem, smo atmosfere bolj malo snemali, 2 smo posneli, drugače pa bolj šloh, ne. Tako da smo mogli narediti ogromno enih nadsinhronizacij, ogromno enih efektov in folij in atmosfer zafilati, da vsaj ta zadeva teče. V prvi fazi tonc mora biti skozi koncentriran in pač mora imeti svojega mikromana, ki drži mikrofon. Jaz sem pa moral mikrofon držati, usmerjati proti nej, da gorila pa še un mobitel loviti, ki ga je hotela v steno vršiti. Ponavadi obrnen v tisto smer, kjer prihaja zvok oziroma dialog. Ful v majku govorite, pa tako gledati morate skozi pod majku. Postavili so zvok, en zvok, ki sploh ni od tistega kadra, niti ne ustreza temu, niti nič, samo da ruži, da poka, ne.
Kornom včasih je delati v redu, včasih pa malo prehiteva stvari, ne. Sploh me ne pusti, da mu povem do konca, kaj tukaj sploh pravzaprav je narobe, pa kaj manjka in kako bi to moglo biti, ne. On kar hoče prehtevati vse skupaj, cel proces. Pojka pa na koncu je neki, pa sem si to čisto drugače, to mora biti tako, tukaj bi moglo biti tako, ja, to v glavnem pol pride do nesporazumov, ne. In bi s tem trenutku res zahvalil Jelki Strgel, ki je uvrstila ta film na festival, ki šteka, res šteka, ne. Jelka Strgel šteka. Ja, odbitek je pač dvojen pomen in v konkretno v vašem primeru oba pomena funkcionirata, ne. Film je bil odbit nekje, ne, je bil sprejet pač na naš festival in mislim, da je tudi dosti odbit, da je zanimiv, kot sem že rekla, ne. Ni neko prenarejanje, ni neka lažna ambicioznost, skratka v tem smislu, v zelo pozitivnem smislu. Jelka Strgel je carica in od Lifa naprej bojo stvari veliko lažje. Jaz sem celo stavil z ljubljanskimi kinematografi, da bo imel film toliko in toliko gledalcev, da bi jih prepričal, da bo res imel in upam, da bom na tem zaslužil en majhen honorar. Meni se dejansko zdelo, da je ta film po en stran treba predstaviti v neki luči kot wannabe film, Okoren je pa vsem hotel to zadevo ful bolj profesionalno in je on pač enostavno pumpal to zadevo kot ful kvalitetno. Ne moreš to reči, ne moreš furati bed, res. Kakšen bed? Ne moreš tudi furati ego tripa, če ni to. Če nisi na tripu. Jaz ful verjamem v to, da če ena stvar nisem toliko samozavesten v njo, je ne bom. Ti si tak pravi Slovenc, res. Čeprav, ja, sej, lih to je bila ta želitost. Ti si tak pravi Slovenc, in ta prav, ja. Ka še kar ne more biti zadovoljen, ka mora biti alter vse, pa ka mora biti kar neki, pa ka mora biti skozi neki fucked up, ne. A veš, ka pa pride Jelka Strgel, ka ima 114 filmov, pa reče, to je to, pa pride klep pred vsemi, pa reče, to je to, ne. Štekaš, to je to. Zdaj moramo pa mi poskrbeti, da bo prišlo do gledalcev. In tukaj je prišlo do največjega kreganja med mano in njim in tukaj smo se nekako mi tu zgubili med sabo, ker po mojem po en stran sta Ortič pa Buda dosti potegnila z njim s to sceno neko, da pač zdaj ta film bo parato in ta film bo the best in ne vem kva in moramo biti mi kao ful cari, ne. In tem, ko jaz sem rekel, da pač moramo biti mi ful sproščeni in moramo biti ful samo svoji, samo zaradi tega, ker nam je ratal ta film narediti in hočemo pokazati ostalim, da se da narediti nekaj, da smo pač wannabe. Koren je pa to sfural v neke profesionalne kroge, ne. A zdaj ti imam nekaj drugega povedati. Štopam, ustavim ti. Grem noč sedem in valjda se začne pogovor as usual, ne. Se začne as faksa, zmeraj to vprašam. Pa jaz, ja ne, delal sem pol. Kaj pa delaš? Neki en film končujemo, ker smo ga zdaj že nekaj časa delamo pol. Ja, danes ne. Danes sem šel kupiti karto na Lif za en slovenski film. Tu pa tam, pa jaz. Okay. Sem bil raj tih, ne. Pa on, ja, stari, gledal sem ga na TLP-ju, ne. Končno en, ki je rekel, da je vse v kurcu. Končno en, ki mu slovenski filmi ne, bla, bla, bla. Pa je pač kaj pa rekel, prvič v življenju sem šel tudi na Lif, pa kupiti karte, ker nikoli prej nisem hodil na Lif kupiti karte, pa čul. In pa je še rekel, ne, ker je direktorica festivala res največja faca, ker je ona na TLP-ju rekla, pač, da slovenski filmski festival, da je kljub, ker tega filma ni sprejel, ker je v kurcu ta logika, da tega ne bo sprejel, ker to je v redu film. Jaz sem rekel, ni treba, da nam dajo denar. Sam odnos do filmov se mora v Sloveniji sprejeti. To je bil moj. Da pridemo mi s filmom, da mi pismimo na sklad, pa da reče oni, wow, film, kaj prišel jih nam, samo od sebe, a štekaš, nismo naš naredili, film, pizda. Saj ne rečem, da je naš film dober, je pa gledljiv, pa vse, pa vemo, da je fajn, ker smo videli še ostalih 5 filmov na slovenskem filmskem festivalu in vemo, da bi tja pasal oziroma tja ne paše, zato ker kakšna logika ima. Mi s tem tu pa tam promoviramo en ful višji nivo in zdaj pač da nam bomo to razliko v kvaliteti prehitili, kar se tiče promoviranja, da ga bomo hotel sfulati, v bistvu pa ne bomo. Ne, ti si prpa, zdaj pa kaš prpa sem, ja. No, nikoli ne boš, če boš ti rekel, ja, naš film, ja, ne vem, ne rečeš pizdo, delali smo ga 4 leta, fuck off, brez denarja smo ga videli, greste, prosim, to fucking gledate. A vi slučajno veste, kako folk na svetu pride do keša?
valjda smo imeli mi vizijo, da bo to prišlo v kino in da bo to ful, mogoče še kaj več, ne. Ampak dejansko, če zdaj gledam nazaj, je bilo to otročje mišljenje, no, mislim, absurd, ne. Okay, naprej, ja, Franci Slaj. Marko Podgoršek. In meni še v bistvu še zdaj mi ni čisto jasno. No. Meni je bilo to tako, ker ne vem, no, sploh, mislim, ne da se povedati, no, to je tako. Srce ti nabija v nulo adrenalin in potem je pa tisti najlepši del, kaj je konc, pa kad vidiš nasmehe pa vesele obraze in rečeš, niti žal, niti enega dneva, niti ene ure, ko si moral tam več ostati, ko si moral biti lačen, ko si bil živčen, ko nisi bil živčen, nič ti ni žal, takrat so vse izničene. Pa kar jumbo plakati, ne, pa kar mi gor, ne, vse the best napisan, tiste kritiki gor, čez novi val mlade generacije, pa ne vem, kva ste še pisali. V bistvu malo me je po en stran bilo strah, da naj bi ratal slučajen Freddy Miller oziroma Naša mala klinika ali pa kakršna koli zadeva, ki bi ful blazno zabavala 90% zelo naivne populacije. Ne. Najlepše je bilo pa to, ker je masa enih ljudi, prijateljev in neznancev, kar enih tujcev prišlo in je reklo, ej stari, ta film pa the best. Po drugi strani smo pa tudi pokazali onim ostalim 10%, česa manjka pri nas. Ne. Manjka ene iskrenosti v filmih, manjka enih malo bolj svežih idej pa pristopov. Konec koncev, tudi če so ideje pokradene, so lahko še vedno efektne, ker pri nas se noben ni spravil tega delati. In jaz zdaj, ko sem videl, kva je ratal z tega filma, sem res ful ponosen, da sem bil lahko del tega. Ne. To je en film, ki bo označeval to generacijo, ki smo mi, ne. Moj govor ni tako slovesen, kot je tole občinstvo, ampak vseeno se mi zdi pomembno, da povem, da je Mitja Okorn naredil film, ki me je zares presenetil in da me je prepričal to, da ni nujno, da najboljše stvari premlevajo in pretehtavajo razne komisije, seveda zelo pametnih in zelo izobraženih ljudi, ampak da je morda včasih čisto dovolj pogum in pa velik talent. A se to da kaj, a to je prav zlato? Da se pretopimo pa nov film začnemo delati, ne? Da se slikamo to na družinsko. Ja. Simona. Bejt, Katja. Ja. Kdo še, Peter? Meni je ogromno folk je rekel, da sem to film downloadil, ne. Mi smo vsem rekli, vse prav, ne, vse je v bistvu zato tudi narejen. V bistvu zato, da lahko dokažemo, ne, da tudi naslednja mlada generacija, ne, lahko naredi film, ne. Hvala na podpori. Hvala. Ja, žur, zdaj pa ven na žur, ja. Avtorje tega filma čaka zdaj najhujša past, ne. Vsi jih bodo trepljali po ramenu in bodo rekli, super, posneli ste film brez denarja. In potem bodo te fanti rekli, mi bi posneli še enega. In bodo oni rekli, ja, posnemite ga na isti način, spet brez denarja, ne. Ampak treba jasno in glasno povedati. Prvi film posnameš brez denarja, zato da pokažeš, kaj znaš. Drugega filma ne moreš nikoli več tako snemati. Če bi imel denar, kako bi izgledal? Slabše, kot zdaj izgleda, po mojem. Takrat nismo imeli denarja, imeli smo pa ful volje. Definitivno, po mojem, če bi imel ta film prevelik budžet, ne bi ratal tako dober, kot je. Tako da, če bi šel film tu pa tam 2 snemat, bi ga šel po mojem spet snemat za nič denarja, ampak zato, da pač kot igralec imam tam ful 2 meseca žurat, kot sem ga imel zdaj. Ja, v bistvu bi šel z isto zasedbo za ston še enkrat, po mojem, čez. Sam, ok, ne jutr, pa ne naslednji mesec, ker nimam toliko časa. Ja, sem bil jaz skozi hodil čez to. Meni je cool. Jaz bi lahko skozi čez to hodil. Ne, moram povedati, da kljub vsemu kreganju, pa temu, zakaj, pa to je bilo konstruktivno kreganje. Zaradi tega nam je rata, zaradi tega to pa pravi repira. Ti imaš skozi ena produktivna kreganja in svetla. In če smo se z njo kregali, pa če smo se z Lučanom, pa z Maritam, pa kva,
Znaš, zmeraj moramo pa delati. Pa jaz ne bi We love each other. Ja, ne bi bil to Very zadnji much. film. Zakaj bi bil to zadnji film? Pa če smo se klikali, pa sedeli vsi sovražimo. Sam, lahko bi še enega posneli.